Danes imam pa nekaj nasvetov iz resničnega življenja in ne La La Landa na poti do uspeha oziroma za srečno življenje. In sicer prva stvar je, rabimo biti samo dovolj dobri in ne izjemni, perfektni, ker o tem sem sicer več govorila že v enem drugem videu, ampak ta prizadevanje za perfekcionizem nas v resnici služi samo zato kot neka bremza in nas ustavlja in nas ovira v življenju. Tako da v življenju je dovolj, da smo dovolj dobri in se pomikamo naprej. Naslednja stvar je, da ne rabimo samo visokih čustev, ljubezni, sreče. Dostikrat slišimo, ja, sem v visoki vibraciji, ampak dejstvo je, da če si bomo prizadevali samo za ta neka vzvišena, visoka čustva, visoke vibracije, potem je to lahko vir velikega nezadovoljstva, ker pač to v resničnem življenju ne obstaja. V resničnem življenju tudi pridejo dnevi, ko smo down, ko smo na tleh, ko se počutimo slabo. In v bistvu prav je, da sprejmemo, da tudi taki trenutki v tem življenju pač morajo biti, a ne, čeprav si jih ne želimo. Je pa res, da se v takih, da so to naši največji učitelji, v takih trenutkih dobimo največje lekcije, a ne. Tako da včasih namesto, da se recimo, ne vem, izogibamo tega, joj, ne bo vse veselo, tako, a ne, se lahko v bistvu tudi na nek način smo hvaležni, pa se veselimo, kadar pride, če že pride, a ne, tak trenutek, da nas nekaj nauči, da pogledamo, kaj nam pač, kaj nam ponuja, kakšen nauk. Naslednja stvar je, da moramo vedeti, da v vsem, kar bomo počeli, kar moramo početi, kar moramo narediti, ne bomo vedno uživali. Žal, kakor pravijo, so stvari, kakor rečejo, it's a dirty job, but somebody has to do it. Pač so tudi umazane stvari, ki se jih moramo zagristi vanje in se jih lotiti, a ne. Verjetno, pač, ja, doma noben ne uživa v pucanju, čiščenju svojega WC-ja, toaletne školjke, ampak žal, če hočemo imeti neko higieno, a ne, moramo tudi take stvari, tudi ne vem, pri poslu se najdejo ali pa pri stvareh, ki jih radi počnemo, kljub temu, da delamo stvari, ki jih radi počnemo, vedno so zraven tudi stvari, ki nam ne dišijo. Je čisto iluzionistično pričakovati, da tega ne bi bilo. Tako da bolj pomemben je, da takrat se zavedamo, da pač je treba tudi ene stvari narediti, kljub temu, da od njih ne bomo toliko uživali in pač čim prej zagristi vanje in jih narediti. Naslednja stvar je, da dostikrat v tem svetu prijaznem, seveda ne velja to za vse, ampak to predvsem govorim mogoče za tiste prijazne, mirne, pridne ljudi, ne, ki pač vedno nekako pazimo na druge, da ne bomo preveč vsiljivi, da ne bomo koga preveč agresivno nagovorila, ne. V tem svetu je včasih treba biti tudi malo agresiven in vsiljiv, ampak seveda na tak zdrav način, na prav način. In tudi seveda za dosego svojega cilja včasih se je treba tudi pomujati, a ne, pa nekako narediti nekaj, kar mogoče ni v naši navadi, a ne, pa mogoče se nam zdi, da nam ne bi bilo všeč, če bi nas kdo, ne vem, ali poklical, ampak včasih pač je treba vse, največ, kar se nam lahko zgodi, je, da nas zavrnejo ali pa da pač se z nami več ne bojo družili, ampak po drugi strani pač za svoje cilje je včasih treba tudi se potruditi. Tudi tako pač ta točka, no, mi je v bistvu prišla, ko opazujem pač rada živali, naravo. In v bistvu tako vidim, ne, da pač tudi žival, recimo, ki si nekaj želi, ki je nekaj vezano na njeno potrebo, bo malo bolj agresivna. Ne govorim zdaj o tej agresiji nevarni ali pa pač, ki že povzroča, ne vem, škodo, bolečino drugemu, ne. Ampak v tej zdravi varianti. Naslednja stvar je, da vsem pa v komunikaciji z drugimi je dober včasih, da zbiramo besede. Da smo preudarni, da ne govorimo, da ne izrečemo kar prve stvari, ki nam pade na pamet, ali pa da smo tako neučakani, da moramo vsako stvar takoj povedati naprej. Fajn je, da znamo tudi določene stvari zadržati za sebe, da tudi komuniciramo premišljeno, ker vseeno vemo, ne, včasih si jezen, pa bi komu kaj rekel,
pa ne bi bilo v redu, oziroma tudi ne misliš tega. Tako da zelo dobro je, da imamo pač tudi ta nadzor nad tem, kaj komuniciramo in komu. Naslednja stvar je tudi, da je fajn, da se mogoče vmes večkrat tudi spodbujamo, magari sami sebe ali pa recimo druge ljudi, družino, ne vem, pač, da vmes si rečemo, kaj nekaj delamo, kaj vidimo, da smo, ne vem, v tem, joj, ja bomo vse naredili, še to imamo za narest, hitimo, se nam mudi, se nam zdi, da joj, da nam nekaj ne gre dobro, da si rečemo, super nam gre, vse je v redu, ne? Tako da se prav večkrat, ker da sami sebe znamo tudi pomiriti. Naslednja stvar, zadnja stvar, ki sem jo hotela tukaj v tem kontekstu reči, pa je pomen močnega fokusa, da smo usmerjeni na rešitve, da ne zapadamo v ta nek strah, v to negotovost, ki nas potem krivda lahko zagrab, panika, obsojanje. Zelo dobro je, da tudi to prepoznamo, tudi če se recimo nam to zgodi, ni nič narobe, tako kot sem rekla, ne more biti vse vedno samo super, truper, happy, shiny, ampak da vsem znamo pol iz tega se usmeriti na rešitve, na pozitiven izid, da kar natreniramo um na to. Tako da, toliko za enkrat. Naroči se na kanal ekologičen.si, obišči, prijav se na novice, pa se vidimo naslednjič. Čau!